No, to je ta knjiga v prvi izdaji v francoskem prevodu, ki je šla pri založbi Harmattan po francosko, in ki je sprožila neko verižno reakcijo, o kateri bom kasneje več povedal, razložil, pojasnil. Kmalu zatem je sledila angleška izdaja te iste knjige, ki je šla pri mojem založniku Eleven Publishing v Utrechtu in ki nosi datum 2019. Medtem ko je bila francoska izdaja v bistvu objavljena šele oziroma že leta 2018. Šele pred kratkim je potem izšla slovenska izdaja človekovih pravic pri GV založbi in je zdaj seveda na razpolago po nekoliko nedostopni ceni, vendar je na razpolago slovenski pravni in siceršnji publiki, da bi se ta podučila, ozavestila o tem, kaj so sploh človekove pravice. Francoska izdaja, kot rečeno, iz leta 18, je prišla ven kot tempirana bomba. Kar sem jaz približno vedel, nisem pa si mislil, da bo do posledice take, kakršne so se do današnjega časa v resnici izkazale. Knjiga je dobesedno eksplodirala, in sicer iz čisto enostavnega razloga, da jo je napisal nekdo, ki je bil insider, ki je torej poznal mahinacije znotraj sodišča, in predvsem zato, ker je prebila nek tabu, ki so ga iz političnih in ideoloških in praktično religioznih razlogov propagirali vsi tisti, ki o notranjem delovanju sodišča niso vedeli nič. Tabu Evropskega sodišča, se pravi ikona tega sodnega foruma v Strasbourgu, je bila vse do tega trenutka praktično nedotaknjena. Vsi so govorili, in še pri nas, dovolj simplistično o človekovih pravicah, nihče pa ni vedel, razumel, kaj človekove pravice sploh so. No, ampak to je drugo vprašanje. Vprašanje, ki ga želim tu predstaviti, je samo to, da je knjiga sprožila nek plaz, ki se odvija še ta trenutek in ki povsem zasluženo znižuje kredibilnost te institucije. Veste, sodišča ne ukinjajo. Sodišča so bolj ali manj relevantna, kredibilna in tako dalje, lahko institucionalno obstajajo, kot na primer naše ustavno sodišče, še naprej, vendar če nimajo ustrezne kadrovske sestave, in če se ne lotevajo na pravno, v bistvu zanimiv način pravih vprašanj, in če njihove odločbe tako ustavnega kot Evropskega sodišča niso kvalitetne, potem o tem sodišču ne bo veliko govora, niti se na precedense, ki jih to sodišče izdaja, ne bo veliko oziral. Kot sem že nekje omenil, lep primer tega je Mednarodno kazensko sodišče, ki se je začelo z velikim pompom, z podpisom v Rimu in tako dalje, ki je danes absolutno irelevantno. Nihče za to sodišče ne ve, nihče o tem sodišču ne govori, sem ter tja se kaj zgodi, ampak v glavnem vse tisto, kar počnejo, v bistvu že od Miloševiča naprej, ni pravno zanimivo, ni pravno odločilno in tako dalje. Torej, kot pravijo za knjige, habent sua fata liberi, tako bi se rekli,
lahko rečem tudi habeas fata fori, tudi sodišča imajo vsak, potem ko so enkrat, vsako, potem ko so enkrat lansirana svojo usodo. Popolnoma jasno je, da je ta usoda odvisna od kvalitete odločb, se pravi od kvalitete tistih, ki te odločbe pišejo, in tistih, seveda, ki o predmetu sojenja odločajo. Vzemimo za primer slavni primer Lao Tsi, v katerem je sekcija tega sodišča, se pravi ne veliki senat, mali senat, odločila, da je v nasprotju z človekovimi pravicami in tako dalje, dejstvo, da v vseh italijanskih učilnicah visi krucifiks, se pravi križ, kot je to že tradicija izpred Mussolinijevega časa in tako dalje. In kar vidite v vsakem italijanskem filmu, pa naj bo to v Napoliju ali v Pergamu ali v Bergamu ali v Milanu in tako dalje. Ta odločba je bila frapantna in za njo je značilno, pravzaprav izjemno, da jo je napisal nek sodnik, ne pa strokovni sodelavci. Odločba tega malega senata je dvignila prah, celotna kulturna, evropska in tako dalje, normalna, ne mainstream javnost, se je zato se je temu uprla in potem je zadeva prišla na veliki senat. Zadeva Lao Tsi je bila seveda zgrešeni udar, aberatio ictus, kot pravimo v pravu, ker se je lotila nekega vprašanja, ki nima prave zveze s človekovimi pravicami. In ta sodnik, ki je odločbo pisal, ni bil ravno pobornik krščanske vere. A se pravi, zanimivo za to odločbo je, da je kot praktično edino v zgodovini tega sodišča pisal sodnik, ne pa strokovni sodelavci. Potem je zadeva šla na Veliki senat. Veliki senat se je za 180 stopinj obrnil v nasprotno stran, si vzel za izgovor dejstvo, da križ tukaj ni religiozen simbol in tako dalje, da je to kulturna pridobitev, a karkoli že v Italiji, in da to spada pod tako zvane margins of appreciation, se pravi v manevrski prostor, ki ga države imajo glede tega, kako ravnajo z določenimi, v tem pogledu, religioznimi vidiki določenega družbenega vprašanja. Lao Tsi je lep primer tega, Lao Tsi proti Italiji, Lautsi proti Italiji, no, Lautsi proti Italiji je primer, kako nekaj lahko je, lahko pa ni človekova pravica. In eno od osnovnih temeljnih vodil pri pisanju te knjige je ugotovitev, da je popolnoma aksiomatična, začetna, izvorna pravica človeka točno tisto, kar je veljalo že v prvem pravilu 12 tabel v rimskem pravu, leges duodecim tabularum v rimskem pravu, kjer je bila vzpostavljena pravica do foruma, pravica do sodišča v vseh zadevah, v katerih je prihajalo do spora. To ponavljam že 30 let,
Najbolj temeljno pravilo vsega prava je si in vos, si in jus vocat ito, ker to pomeni, da v pravnem sistemu prevlada moč argumenta, ne pa argument moči, ki vodi v medsebojno obračunavanje, pohapsu v vojno vseh zoper vse in tako dalje, kjer seveda pravnega reda in prevlade pravičnosti oziroma vsaj argumenta ni več. Torej, temu, o čemer govorim, evropska doktrina teorije o človekovih pravicah govori kot o dostopu do sodišča. The right to access to court. Akse lahko, v našem jeziku pravica dostopa do sodišča. To je zanimivo zaradi tega, ker je dostop do sodišča seveda vprašanje, bi lahko rekli, aktivne legitimacije, torej vprašanje biti upravičen, naperiti določeno pravdo, zato da bi se prizadeta oseba lahko dokopala do možnosti, da predstavi argumente in eventuelno zmaga, lahko pa tudi izgubi v določenem sodnem verbalnem postopku, ki a priori, in to je od vsega najbolj bistveno, izključuje kakršnokoli fizično premoč tožene oziroma tožeče stranke nad nasprotno stranko. To je bistveno in če že govorimo o bistvu človekovih pravic, potem je dostop do sodišča, access to court, o čemer sem pred davnimi leti napisal nek članek za Nottingham Law Journal, bistvo cele zadeve. In to bistvo seveda ni materialno pravno. Bistvo te zadeve je procesno. Kot bi rekli v pravnem žargonu, to je legitimacijo aktiva ad processum in seveda legitimacijo aktiva ad causam, ker slednje seveda pomeni, da obstaja legitimate expectation po besednjaku Evropskega sodišča, se pravi možnost, da z nekim prvinskim upravičenjem naperimo tožbo zoper nasprotno stranko. Torej, knjiga, ki je zdaj tudi na slovenskem tržišču in ki jo seveda kot avtor priporočam, govori o tem, kar ni na koncu paradoksalno bistvo človekovih pravic. Čisto enostavno zato, ker bistva človekovih pravic ni, oziroma če bi drugače rekli, ker je bistvo človekovih pravic procesno pravno, in ne materialno pravno. To zgodbo lahko obrnemo drugače in rečemo, da ima seveda konvencija tistih svojih 11 tisoč besed, sodb je ne vem koliko tisoč, se pravi odločb Evropskega sodišča je nekaj tisoč in v teh odločbah se najde vse in marsikaj, ampak če bi jih prebrali vse, če bi jih vse z nekim algoritmom združili v neko bolj ali manj koherentno celoto, bi naša predstava o tem, kaj so človekove pravice, ne bila kaj dosti bolj podučena, informirana, koherentna in skladna. In to je se pri pisanju knjige izkazalo za vodilno. Če lahko temu dodam neko avtobiografsko noto, jaz sem se vse življenje držal, kot nekateri moji študenti to seveda vejo, formule E.M. Forsterja, to je tega, ki je napisal Passage to India, The Room with a View, kar je bila nadaljevanka in tako dalje. How do I know what I think till I see what I say? Drugo besedo,
kako naj vem, kaj sploh mislim, dokler ne vidim, kako sem to dal na papir in katera obzorja se mi po tem, ko pišem, med tem, ko pišem, še naprej upira. O tem sva se svoje čase pogovarjala s Francetom Bučarjem, profesorjem Bučarjem, in rekel, ja, ker on je bil tudi zelo produktiven, in mi je rekel, ja, seveda, dalj ko greš, pravijo Gorenci, dalj ti kažejo. In to je točno to. In to je ta knjiga, ki se je začela s tem nebistvenim vprašanjem o tem, kaj je bistvo človekovih pravic, in se je končala popolnoma druge, kot bi bil jaz sam, v začetku pisanja te knjige sploh lahko predvideval. Mimogrede na osebno noto, tisti 3 meseci v Firencah so bili zame eni najsrečnejših mesecev. Pa ne zaradi tega, ker sem bil pač v procesu, to je tako zvani flow, o katerem govori Mitch Haley, avtor teorije o ustvarjalnosti. Se pravi, ne zaradi tega, ker sem padel dobesedno v materijo, ampak zaradi tega, ker imajo te prekrasne, prekrasne Firence s temi krasnimi priljudnimi Firencami, Firenčani določen čar, določeno energijo, brez katere te knjige, če bi jo pisal v neki zakotni pisarni na Evropskem sodišču oziroma doma, ne bi bilo. To je pač ustvarjalni proces, ki človeka pritegne, posrka vase, ampak zato je potrebna neka določena energija iz okolja, ki v Firencah je in ima svoj inspirativni, navdihovalni impulz, ki ga nekje drugje nima. Ja, se ja ne verjamem v kakšne dihalne luknje ali kaj podobnega, verjamem pa, da imajo nekatera mesta, nekateri kraji na zemeljski obli neko svojo energijo, ki ti polni oziroma ti prazni baterije. Nek prijatelj slikar mi je rekel, da je največjo, najhujšo, najmočnejšo tako energijo začutil na gori Athos v Grčiji, in najnižjo, najbolj negativno energijo občutil na Stonehengeu, v Veliki Britaniji, kjer se je dogajalo z njim, pač kot zelo senzibilnim človekom, nekaj negativnega, medtem ko je gora Athos, kjer so te samostani na skalah in tako dalje, pokala od pozitivne energije. In Firence, po mojem, to ni naključju, naključje so center, središče nekega dogajanja že od renesanse dalje. In če pomisli, da so v času, ko je tam deloval Michelangelo, Buonarroti, Brunelleschi, Da Vinci in tako dalje, skratka, Medicesi, imela približno toliko ljudi kot Ajdovščina, nekih 30-40 tisoč, in je rodila skoraj nepregledno število genijev, je to fenomenalno. Za ta del močno priporočam Hibbertovo knjigo The Medici, se pravi o Medicesih, ki je zelo poljuden zgodovinski prikaz te razvoja tega dogajanja v Firencah in kar je potem imelo nasledke za celotno zahodno civilizacijo, med temi geniji, ki so ustvarili vse od znane Santa Maria della Fiore do Da Vincijeve Joconde in tako dalje. Torej, ta postopek pisanja knjige
na to isto avtobiografsko noto, bi dodal zaradi tega, ker mi je ta University Institute, European University Institute v Firenze, dal neko štipendijo in tam sem bil pač 3 mesece prepuščen temu svojemu toku, kot temu pravijo Chik Mihaly, v nekem ustvarjalnem smislu, v praktično 100-odstotni osredotočenosti, koncentraciji. No, to je knjiga, ki je nastala. Seveda, ta zgodba o nebistvu človekovih pravic je bila neke vrste trigger, se pravi sprožilni faktor, ki pa je potem sprožil, oziroma že sprožil že naložena vprašanja, ki potem, ki so se potem artikulirale po tistem načelu, kako naj vem, kaj mislim, dokler ne vidim, kaj zapišem, rečem. Velik začetni del knjige je posvečen pravnemu formalizmu. Pri nas v Sloveniji je diskusija, debata osredotočena okoli vprašanja črkobralstva in črkobralstvo slovenskih sodnikov in predvsem tudi sodnic. Je seveda samo primitivna verzija tega istega formalizma, ki so ga po mojih vtisih z Evropskega sodišča do skrajnosti pretirali predvsem Francozi in na svoj bizaren način tudi Nemci. Torej, če bi rekli to s Kantovo formulo, ta formalizem se konča v skrajnosti Summum ius, summa iniuria, se pravi največje pravo in največja krivica. Spomnim se 2 primerov z Evropskega sodišča, ki to bizarnost nemških odločb lepo prikazujeta. V enem primeru, v obeh primerih je šlo za neko reklamo British Tobacco Company in njihovih cigaret z imenom Lucky Strike. V enem primeru je šlo za nekega gospoda Bolena, ki je bil oziroma še pisatelj in ki ga je nemško pač pristojno sodišče dovedlo do tega, da je moral cenzurirati, se pravi blacken, se pravi počrniti določene vidike svoje knjige, so bile to pač kršitve določenih osebnostnih pravic, ne, Berzenlichkeitsrechten oziroma francoščini les droits de personnalité, in je imel pač gospod v tem smislu civilno obsojen. Potem je ta kompanija, British Company, dosegla, da oziroma začela z reklamo, na kateri je bila škatlica teh cigaret in na kateri je pisalo, če bi vi kadili te cigarete, vi, gospod Bolen, pisatelj, kadili te cigarete, vam ne bi prišlo do tega udara cenzure na vaše pisanje, implikacija naj bi bila, bi bili bolj mirni, bi bili manj verbalno agresivni in tako dalje. Drugi primer iz te iste prigode, Lucky Strike British Tobacco Company, je bil primer von Hanovra, Augusta von Hanovra, ki je znan po svoji agresivnosti proti novinarjem. Če so se ga kje s kamerami in tako dalje lotili, jih je s svojim dežnikom starejši gospod napadel in tako dalje. In ta ista British Tobacco Company za te iste cigarete Lucky Strike je za reklamo
prikazala zmečkano škatlico zavitek teh cigaret, in spodaj napisala, če bi bili bolj pomirjeni. Oziroma, to je bila implikacija, če bi bili kadili te cigarete, do tega agresivnega izpada enega in drugega ne bi prišlo. Seveda je bil message sporočilo te reklame: kadite cigarete, da se boste pomirili. Zadeva je popolnoma pravilno presojena na prvi instanci, Bolen in von Hanover, popolnoma pravilno presojena, potem plezala po vseh instancah do federalnega sodišča, se pravi vrhovnega sodišča, ki je presodilo obrat. Češ, da gre tukaj za svobodo izražanja, imajo koga, British Tobacco Company in tako dalje, češ, da imajo tudi korporacije svoje človekove pravice, kot je to Evropsko sodišče postavilo v zadevi Comingersov proti Portugalski, in je presodilo, da oba tožnika, se pravi von Hanover in Bolen, nimata prav. In potem je zadeva prišla na sekcijo, v kateri se je takrat nahajala Nemčija, jaz sem bil tudi sam v tej sekciji, takrat nisem bil več predsednik svoje sekcije, je zadeva prišla tja in je ta sekcija, noro, dobesedno noro, odločila, da te osebnostne pravice, persönlichkeitsrechten, droit de personnalité, diritto de personalità, niso upoštevne. Da je torej šlo za svobodo izražanja British Tobacco Company, medtem ko gospod Bolen in gospod von Hanover, ki sta se imela za prizadete po naslovu človekovih pravic, nimata prav. Potem sem imel predavanje Potem sem o teh dveh primerih imel predavanje v Konstanci. Konstanca je na drugi strani Švarcvalda, ob jezeru. Znana je po tem, da so tam na Grmati sežgali Jana Husa in tako dalje. Imajo eno zelo spodobno univerzo in eno zelo kvalitetno pravno fakulteto. Jaz sem predaval o teh dveh primerih, absurdnih in tako naprej, ne. Kako naj gre za svobodo govora neke kompanije, British Tobacco Company, še zlasti v situaciji, v kateri gre za svobodo govora o propagiranju tobaka, ki je po drugi strani seveda, reklamiranje česar je po drugi strani seveda prepovedano iz čisto zdravstvenih razlogov praktično povsod po Evropi. Predavalnica je bila nabito polna, prišli so tudi vsi profesorji in tako dalje, ampak to prepovedujem zaradi tega, ker je to ena od absurdnih materij, s katero se ukvarjam v knjigi. Ta izguba stika z realnostjo na strani nemškega vrhovnega, se pravi federalnega sodišča, in na strani Evropskega sodišča, to je enostavno nepojmljivo. Se pravi, kako ima lahko tobačni koncern, kot je British Tobacco Company, lahko pravico do svobode govora pri
reklamiranju cigaret in s tem pravico do kršenja osebnostnih pravic dveh prominentnih posameznikov, kakorkoli že prominentnih. Medtem ko je popolnoma jasno, kot sem rekel, da je ta ista svoboda izražanja pač po drugem odstavku tega istega 10. člena konvencije lahko prepovedana iz zdravstvenih razlogov. Odločba je nora. Ne? In v tem predavanju v Konstanci sem to nekako nakazal in ljudje so bili, profesori zlasti, seveda, so bili s tem nekako, so se s tem nekako strinjali, so bili s to razlago zadovoljni. Zadovoljni v tolikšni meri, da sem jih potem povabil, da postanem njihov gostujoč predavatelj, ampak to je druga zgodba. In taki absurdi se na Evropskem sodišču dogajajo. Dogajajo s tem, da zaradi te religije človekovih pravic, zaradi tega oboževanja te ikone Evropskega sodišča, to nikoli ne pride v javnost. In v tem smislu bi se lahko rekel, da je ta knjiga, se pravi ta knjiga o Evropskem sodišču o človekovih pravic, v tem smislu ikonoklastična, da razbija to ikono in prebija ta tabu, ker nekaj tako kritičnega, ampak tako, če preko substancialno utemeljenega kritičnega o Evropskem sodišču, še ni bilo napisanega. Zgodba o tem je naslednja. Jaz sem teh knjig pri Eleven Publishing že izdal precej in sem in nikoli nisem dobil kakršnihkoli tantiem royalties za to, kar sem napisal. Ta angleška verzija te knjige, se pravi tale, se pa očitno tako dobro prodaja, da sem pred par dnevi dobil procent, torej tantieme, od te založbe, kar je pravzaprav nezaslišeno. Ker tisti, ki pišemo knjige, da o člankih sploh ne govorimo, o honorarjih ne moremo niti razmišljati. To je vse, bolj več ali manj ad majorem dei gloriam ali iz kakšnega drugega razloga, ampak kreativnost, na žalost, to je večji problem, o katerem bi se dal govoriti, danes prav gotovo ni poplačana. Da ne bomo predolgi, podrobnejši opis te knjige je izšel pri pravni praksi. Link je prosto objavljen na Twitterju in tam si lahko pravniki, se pravi ne laična javnost, ogledate podrobne, zakaj pri celi stvari pravno, striktno pravno in pravno-filozofsko v resnici gre. Tukaj bi zdaj zaključil, sklenil tole predstavitev in moja izkušnja je, da tudi laiki, pravni laiki, lahko precej odnesejo od knjige, ker je po svojem bistvu vendarle naravnana epistemološko in filozofsko in ker takih publikacij v Sloveniji do zdaj praktično ni bilo. In poleg tega boste imeli neko zelo določeno predstavo o tem, v kakšnih primerih se sploh splača pritoževati na Evropsko sodišče v Štrasburu. Lepo pozdravljeni.